zaspiš, žena? Ne. Tudi jaz ne morem zaspati. Mir mi daj. Zaspi. Ja. Kaj stokaš in vzdihuješ? Od skrbi ne morem zaspati. Misliš, da je meni lahko? Že tako nimamo kdo ve kaj jesti. Zdaj pa še to nerodovitno leto. Niti vsakdanjega kruha ne znaš zaslužiti. Ne znam. Kdo pa dan danes potrebuje drvarja? Kdo ga lahko nahrani? Če bi bil malo bolj iznajdljiv, bi se že našlo kaj. Tako pa nič ni s tabo. Ne premetavaj se in ne stokaj. Kaj ne bo miru? Kako naj zaspim, če pa me skrb tišči za vrat? Le kaj bo z nami, kako naj preživiva uboga otroka, ko še zase nimava ničesar več? Kako? Jutri se zgodaj odvedeva otroka v gozd, v najgostejšo goščo. Tam zakuriva ogenj in dava vsakemu še košček kruha. Nato pa se odpraviva na delo in jo pustiva sama. Ne bosta več našla poti domov in se jo bova odkrižala. Ne, žena, ne. Tega ne bom storil. Ne boš storil? Ne bom. Srce mi ne da, da bi otroka puščal sama v gozdu. Srce mu ne da. Naj ima da tvoje srce hrano, pa bo lahko po tvoje. Janko, Metka. Saj pridejo divje zveri in ju raztrgajo. O, ti petak. Po tvojem naj potem takem vsi 4 od lakote umremo. To ne, ampak ostane nam samo, da izoblaš deske za mrtvaške krste. Sej ne mislim, da bi morali umreti vsi skupaj. Kaj pa misliš drugega? Hrane nimamo, dela ni, denarja ni niti za sol. Bomo že kako. Bomo že kako. Vsega mi je dovolj. Kar sem rekla in konec besedi. Uboga otroka, kaj naj storim? Molči. Ubogaj me in zaspi. Janko, Metka, tako se mi smilita. Tiho. Si slišal, Janko? Slišal? To bo najin konec. Tiho bodi, Metka. Nič ne skrbi. Si bomo že kaj izmislil za naju. Upam, da sta zaspala. Mačeha gotovo že smrči. Potem je tudi oče že zaspal. Tiho bodi in počakaj me, Metka. Kam greš? Takoj se vrnem. Kako jasno sveti mesec. Belo kamenje pred kočo si je kakor sami srebrniki. Polne žepe moram natlačiti. Dolga pot naj čaka. Janko. Nič ne skrbi, draga sestrica. Kar mirno zaspi. Vse bo še dobro. Brate. Spi, sestrica. Vstanita, lenuha. V gozd pojdemo po drva. Dajmo. Tu imata vsak košček kruha za kosilo, a ne pojejte ga poprej, ker ne dobita ničesar drugega. Zganita se. Pred vrati vaju počakam z očetom. Metka, daj moj kruh v predpasnik. Kaj boš pa ti jedel? Vse žepe imam natlačene s kamenčki, zato ne morem vzeti kruha. Mi ga bo že dala,
ko bomo v gozdu. Zdaj pa pohiti, da naju ne bosta čakala. Kaj pa se kar naprej ustavljaš in zjaš nazaj, Janko? Pazi, ne pozabi na svoje noge. Oče, po moji beli muci se oziram. Na strehi sedi in se poslavlja od mene. Bedak, to ni tvoja bela mačka, to je jutranje sonce, ki si je na dimnik. Dajta, zganita se, naprej! Janko, zakaj si se ustavljal? Veš, Metka, nisem se oziral po mački, ampak sem vsakokrat vrgal na pot po en svetu kamenček iz žepa. Zakaj pa? Pst, ti bom kasneje povedal. Otroka naberita drv, sredi gozda smo. Zakuril bom ogenj, da vaju ne bo zeblo. Očka, bo zadosti? Pridna si bila, Metka, pa tudi ti, Janko. Zdaj bom zakuril. Kmalu bo ogenj visoko vzplapolal. Zdaj pa lezita k ognju, otroka, in si odpočita. Midva z očetom greva v gozd sekat drva. Ko opraviva, se vrneva po vaju. Pojdiva. Prav, počakala vaju bova. Janko, lačna sem. Tudi jaz sem že lačen. Gotovo bo kmalu poldne, zato kar pojeva vsak svoj košček kruha. Kaj pa oče in mati? Ne skrbi, vse bova slišala. No, kaj sem ti rekel? Dokler slišiva udarce, sta oče in mati blizu. Kako dober je kruh. Ko bi ga imela vsaj malo več, da bi se do sitega najedla. Čučnari, Metka, vse veš, da ga nimamo. Vendar, Sej bom. boš. Jaz bi vejo že zdavnaj zavezala na trhlo drevo. No, bo kaj? Kaj te prav nič ne boli srce, žena? Že spet srce. Tako. No, spusti zdaj vejo, da bo v vetru udarjala po deblu. Otroka bosta prepričana, da pridno sekava, pa bosta zaspala. Pridi, greva domov. Janko, zbudi se! Ojoj, saj je že črna noč. Kako prideva zdaj iz tega gozda? Samo malo počakaj, Metka. Ko vzide mesec, bova že našla pot. Zdaj pa mi daj roko. Šla bova za kamenčki, ki se iskrijo kakor novo kovani srebrniki. Vidiš, pot nama kažejo, pot proti domu.
pridi, sestrica. Strah me je, Janko. Ne boj se, Metka. Saj sem jaz s teboj. Gremo domov. No, le kdo hodi ob tako pozni uri? Ja, otroka malo pridna. Kaj pa sta tako dolgo spala v hosti? Ja, jaz z očetom sva že mislila, da se nočeta vrniti. Oče, Oče! Otroka moja, samo da ste se vrnila. Hej, dobro, da ste se vrnila, da se niste zgubila. No ja, kar zagovarjajo, neposlušnost pa taka. Dajmo, odpravita se spat, pohitita otroka nesrečna. Pojdita spat, otroka. Gotovo sta utrujena od dolge poti. No, bo kaj? Lahko noč. lahko noč. Lahko noč. Oče, Spat, pa konec besedi. Pošel, da mi je vas živaš. Samo pol hlebca kruha še imamo. Potle je pesem pri kraju. Otroka morata z doma. Poslušaj me, žena. Otroka morata z doma. Odvedla ju bova še globje v gost, da ne bosta našla več poti iz njega. Drugače ni rešitve za naju. Bolje bi bilo, da bi zadnji grižljaj delil s svojima otrokoma. Ničesar ne boš delil, ker ničesar nimaš. Rekla si, da imamo še pol hlebca kruha. Imamo, vendar ga bo že jutri zmanjkalo. Kaj bo potem? Jaz bom... Kaj boš storil, nerodna? Iz vseh kotov pritiska pomankanje. Jutri jo bova odvedla, kakor danes, globoko v gost. Če si enkrat pristal, boš moral pristati še drugič. Konec! Si slišal, Janko? slišal, Metka. Počakaj mi, spet grem po kamenčke. Vrata so zaklenjena. Nič ne jokaj, Metka, kar mirno zaspi. Vse bo še dobro. Vstanita, poležuha. Tukaj imata vsak svoj košček kruha. Tako majhen košček kruha. Nimam več. To je zadnje, kar nam je še ostalo. No, vzemita kruh, pa na pot. Oče vaju že čaka pred hišo. Kaj bova storila, Janko? Spravi svoj košček kruha, Metka, da bomo imeli opoldne kaj jesti. Tega pa bom zdrobil. Veliko drobtinic potrebujeva. Pridi, Metka. Kaj pa se ustavljaš, Janko, in gledaš nazaj? Pojdi svojo pot. Po svojem golobčku se oziram, ki sedi na strehi in se hoče posloviti od mene. Bedak, to ni tvoj golob. To je jutranje sonce, ki sije na dimnik. Pojdita, gremo naprej. Janko, imaš še kaj drobtinic? Zelo malo jih imam še. Danes smo šli še globje v gost. Tako goščo, kakršno še svoj živ dan nisva videla. Strah me je, Janko. Kar se ne smeri. Oče bo zakuril ogenj, pa bo.
Kar lepo sedite tukaj, otroka. In če boste trudna, lahko malo zaspita. Z očetom greva v gozd tekat les. In zvečer, ko opraviva svoje delo, prideva po vaju. Nikamor se ne ganita. Mi dva pa na delo. Daj, zmigaj se! Saj vasična. Gleb mojčeka, saj si iz svojega tropa pti. Naj bo, če je še do. Pembla. Glebček, si iz svojega tropa. Svojega si pti. Naj bo, to vidiš šel. Povem, to malo pi. Avič se prebujam. Avič se prebujam. Počakaj, Metka, da vzide mesec. Potem bova videla drobtinice, ki sem jih natrosil, da nama pokažejo pot domov. Glej, Luna je šla. Toda nobene drobtinice ni več na poti. Seveda, ptice, ki letajo po gozdu in po polju, so jih pozobale. Potem ne bova. Tudi tako bova našla pot. Daj mi roko, pojdiva. Dolgo že hodiva, so dolgo noč, pa sva vendar zašla še globje v gozd. Če ne pride pomoč Janko, bova omagala in umrla. Nikar, Metka, zdrži še malo. Poglej, Metka, hišica. Hišica. Iz kruha, sezidana in štrukeljčki pokrita. Glej, okenca so iz svetlega sladkorja. Iz kruha in štrukeljčki. Sladka. Pridi, Metka, privoščiva si pošteno. Jaz bom pojedel košček strehe, ti pa vzemi košček okna, da se boš posladkala. Kako je dobro. Rešena sva, Metka. Ne bo nama treba umreti, Janko. Hrst, kateri miško kruši, hrusta mojo hiško? Vetrček z neba okrog hišice pihlja. Ojoj, strah me je. Kakor zemlja, stara ženska, ki se opira na bergle. Ljuba moja otroka, kdo pa je vaju pripeljal sem? Stopita na v hišo in ostanita pri meni. Nič hudega se vama ne bo zgodilo. Prav nič
hudega. Dobila bosta dobro kosilo, nato pa bosta lahko sladko zaspala na belo postlani posteljici. Pridita, no, le pridita. Kako milo spita s svojimi polnimi rdečimi lički. To bo slasten prigrizek. Lepo sta mi padla v kremplje. Fantiča odnesem v majhen hlev in ga zaprem za zamrežena vrata. Nič mu ne bo pomagalo, če bo kričal in vpil na vse grlo. Mala pa bo, tudi za malo imam delo. Stani, lenuhinja, nanosi vode in skuhaj svojemu bratu kaj dobrega. Zaprt je v hlevu, da se bo zredil, ko bo lepo rejen, ga bom pojedla. Nikar, lepo vas prosim, nikar, saj bova pridna, saj bova šla domov. Nikamor ne pojdeta, stori, kakor sem ti ukazala. Janku, skuhaj najboljše jedi, zate pa naj bodo ostanki. Ja, pohiti, mala moja. No, Janko, Janček, pomoli ven svoj prst, da bom potipala, ali boš kmalu rejen? Čarovnice imajo rdeče oči in ne vidijo dobro. Kar tole palico ji pomolim. Nate, tu je moj prst. Je v redu? Ja, kar nič se še nisi zredil. Čudno. No, glej, da boš pridno jedel, Janko, Janček moj. Dosti dolgo je že pri meni, da bi se zredil. Bom videla, kaj je danes. No, Janko, Janček, pomoli ven svoj prst, da bom potipala, ali boš kmalu rejen. Rejen? No, tu je moj prst. Je v redu? Ja, kar nič si že nisi zredil, še zmeraj si mršav. Glej, da boš pridno jedel, vse moraš pojesti, če ne. Če ne? Če ne boš mogel domov, Janko, Janček moj. Res je slepa. To si moram zapomniti. Danes pa bo zares. No, Janko, Janček, pomoli ven svoj prst, da bom potipala, ali si že zadosti rejen. Še tanjšo palico ji pomolim. Nate, tu je moj prst. Še zmeraj nič. Ne bom več čakala. Metka! Slišiš, Metka? Skoči naglo in nanosi vode. Naj bo Janko debel ali suh, zdaj ga bom skuhala.
bi bilo, ko bi naj požrle divje zveri v gozdu. Tako bi vsaj skupaj umrla. Nikar se ne cmeri, prav nič ti ne bo pomagalo. Toda najprej moramo speči kruh. Krušno peč sem že zakurila in tudi testo sem zamesila. Sem pridi, Metka. Zlezi v peč, Metka, in poglej, ali je dovolj zakurjeno, da lahko vsadim kruh v peč. Če bi zlezla v peč, bi čarovnica zaprla vratca in jaz bi se spekla v njih. Potem pa, ojoj. Ne vem, kako naj zlezem v peč. Gos, neumna. Saj je odprtina dovolj velika, da bi lahko še jaz zlezla vanjo. Pokažite mi, prosim. No, glej, glavo sem že vtaknila. Kar cela zlezite vanjo, čarovnica stara. Jaz vam bom pomagala. Horok! Horok! Tako, še vratca zaprem. Janko, stara čarovnica je mrtva. V peč je padla. Nič več naju ne bo strašila. Pridi iz hlevčka, Janko. Metka, sestrica draga, najlepša ti hvala. Rešena sva. Rešena sva. Zlomna čarovnica ne bo nikoli več prežala na otroke. Rešeni smo vsi. Žepe si bom napolnil z biseri in dragulji, ki jih ima čarovnica v zabojčkih po vseh kotih hišice. Tudi jaz bi rada kaj prinesla domov. Napolnila bom svoj predpasnik. Hitro, Metka, pobrišiva jo v to, da prideva čim prej iz tega čarovniškega gozda. Kaj bova pa zdaj? Ne moreva čez reko. Ne brvi, ne mostu ni nikjer videti. Tudi nobene barčice ni na vodi. O, tamle plava bila račka. Če jo poprosim, nama bo gotovo pomagala čez vodo. Račka, ljuba račka ti. Janko in Metka prosita lepo, ker ni mostička, ne brvi, da jo poneseš čez vodo. Meni sedi sestrica, da naj račko ponese na drugi breg. To pa ne, to bi bilo za račko pretežko. Drugega za drugim naj bo prenesla. Oče! Očka! Otroka moja, vrnila sta se, po toliko letih sta se vrnila. Odkar sem vaju revež pustil v gozdu, nisem imel niti trenutka miru in pokoja. Kje pa je? Umrla je. Ne bodi žalosten, oče. Zdaj bo konec naših stisk. Konec bo stisk in nadlog. Se sva prinesla polne žepe biserov in draguljev. Poglej, oče. Kaj bi tisto, otroka moja, največji zaklad sta vi. Odslej bomo skupaj veselo in srečno živeli še mnogo let.